V tem videu nadaljujemo z dvojnim integralom, najprej se bomo pa spomnili, kaj smo povedali v prejšnjem videoposnetku, in najprej bomo zapisali še enkrat definicijo dvojnega integrala. Se pravi, naslov tega predavanja je dvojni integral. Torej, zapišimo najprej definicijo dvojnega integrala, tako kot smo to zapisali v prejšnjem videoposnetku. Sprej napišimo dvojni integral. Dvojni integral smo označili takole, ne, se pravi, zapisali smo dvojni integral po območju D funkcije f, dx, dy. No in to smo definirali v prejšnjem posnetku kot limita, ko gre delta proti nič. Limita, ko gre delta proti nič, integralske vsote in integralsko vsoto smo zapisali kot vsoto k gre od 1 do n, f od x, k, y, k krat delta s, k. Ok, to je definicija dvojnega integrala. No in zdaj, v prejšnjem posnetku smo tudi razložili, kaj pomeni integralska vsota, in tudi nekako nakazali smo, kakšen je pomen tele limite, povedali smo, kaj je tale delta, ki nastopa tukaj. No, zdaj pa mogoče lahko najprej še enkrat povemo, kaj pomeni tale produkt, ne, se pravi, kaj so tile členi, ki nastopajo v integralski vsoti. Torej, produkt f od x, k, y, k krat delta s, k predstavlja volumen enega stolpca, oziroma v resnici, če imamo tule indeks k, pomeni to volumen k tega stolpca. Torej, napišimo še tole, pomen tega produkta f od x, k, y, k krat delta s, k, smo rekli, da je volumen k tega stolpca. No in gre se za stolpec, ki ima za osnovno ploskev pravokotnik, in sicer pravokotnik z ploščino delta SK, se pravi, delta SK je v tem primeru je to ploščina osnovne ploskve. In tale osnovna ploskev je torej pravokotnik, se pravi, pravokotnik z ploščino delta SK. No in hkrati pa imamo tukaj f od x, k, y, k je pa višina tega stolpca. Ne? Sred tole bo potem višina stolpca. No in potem, ko imamo vsoto, pa pomeni, da seštevamo, ne? Se pravi, tale vsota pomeni, da seštevamo te volumne, ne? Se pravi, ta posamezen člen pomeni volumen k tega stolpca. Ko pošljemo k od 1 do n, pomeni, da seštejemo te volumne teh stolpcev. Se pravi, ta znak pomeni, da seštevamo. Seštevamo torej. No in limita, ko gre delta proti nič, pa pomeni, da število teh stolpcev pošljemo v neskončnost in ploščine teh osnovnih ploskev, se pravi ploščine teh pravokotnikov, ki jih imamo, ne, se pravi pravokotnikov, ki razdelijo območje D, te ploščine grejo proti nič, ne, število teh pravokotnikov oziroma število stolpcev gre v neskončnost, ne. Se pravi, tole v bistvu tudi lahko tule zapišemo, ne, se pravi število stolpcev gre v neskončnost, ne, in pa njihove diagonale grejo proti nič, ne, se pravi, delta je bila diagonala, najdaljša diagonala med vsemi pravokotniki, ki razdelijo to območje D. No in ko mi diagonale pošljemo proti nič, hkrati tudi te ploščine osnovnih ploskev, ne, se pravi, ploščine teh pravokotnikov grejo tudi proti nič, ne, se pravi, število stolpcev gre v neskončnost, ploščine delta SK pa proti nič. No in to zdaj v resnici je nekako
razloženo. No, zdaj bomo pa poskušali to še malo bolj grafično pogledati, se pravi, kako to si predstavljamo, se pravi, kakšne slike, se pravi, tudi slike smo v prejšnjem videoposnetku narisali, ampak sedaj bomo to še malo bolj pogledali. Se pravi, pogledali bomo malo po skripti, se pravi, vzamemo tole. In zdaj, najprej tukaj na tej sliki vidimo, se pravi, vprašanje, ki si ga zastavljamo, je tole, ki je tu zapisano, se pravi, kakšen je geometrijski pomen integralske vsote in dvojnega integrala. To sem nekako tudi že v prejšnjem videoposnetku razlagal. Še enkrat vas spomnim to, da če imamo mi funkcijo dveh spremenljivk, da tale funkcija dveh spremenljivk predstavlja ploskev, se pravi, graf funkcije dveh spremenljivk je ploskev v prostoru, tu je tale ploskev, je označena pač z modro, ne, to tale modra je ploskev, ne. No in zdaj hkrati pa imamo neko območje tudi podano v xy ravnini, se pravi, to si mi predstavljamo kot x os, tole ta drugo si predstavljamo kot y os. No in tu v xy ravnini imamo torej podano neko območje D in nad tem območjem D imamo tale kos te ploskve, ne. Se pravi, to je potem tukaj z zeleno označeno kos ploskve, ki leži nad območjem D. Ok, in zdaj, če pogledamo integralsko vsoto, potem to, kar smo naredili, je to, da smo to območje D razdelili na majhne delce. No in zdaj v resnici so to bili majhni pravokotniki, lahko bi tudi rekli kvadratki, ne, se pravi, imamo majhne kvadratke oziroma pravokotnike, ki razdelijo to območje D in en takšen je tukaj narisan. No in v resnici potem, ko mi ploščino tega pravokotnika pomnožimo z višino oziroma z funkcijsko vrednostjo, ta funkcijska vrednost je tukaj zgoraj na tej ploskvi, ki je tu v bistvu označena z modro. No in zdaj v resnici, ko ploščino pomnožimo z tole višino, dobimo volumen tega stolpca. Ne? Se pravi, tako si to predstavljamo. No in potem seveda imamo tukaj določen limitni proces. Ne? In v tem limitnem procesu, ne? Se pravi, tukaj vidimo na tej sliki vidimo prikaz limitnega procesa, ko število delcev pošljemo v neskončnost in velikost posameznega delca proti nič. Ne? Tu vidim, da moram tole besedico popraviti. No, in zdaj v resnici, kako vidimo tukaj na tej sliki tale limitni proces? Ne? Se pravi, v resnici mi imamo na začetku imamo neko območje D v ravnini in potem to območje razdelimo in potem število teh delcev pošljemo v neskončnost. Ne? Ploščino posameznega delca proti nič. No in zdaj v resnici v tem primeru je ploskev, ki jo imamo, oziroma tale funkcija, je tale rumena funkcija, se pravi, gre se za polovico sfere, zgornjo polovico sfere, ki je z rumeno barvo označena. No in zdaj pod to polovico sfere pa imamo območje v xy ravnini in to območje ima obliko kroga. Ne? Se pravi, mogoče lahko tole celo na tale list narišem. Ne? Se pravi, v resnici, če poskušam tole komentirati, se pravi, situacija, ki jo imamo, je tale. Ne? Se pravi, imamo xy in z os, torej rečemo to x os, y os in z os. Tole malo še podaljšamo. No in zdaj, kaj naredimo? Narišemo ploskev, se pravi, imamo funkcijo, in sicer funkcijo, ki slika iz R kvadrat v funkcijo, ki slika iz R kvadrat v R, se pravi, funkcijo dveh spremenljivk. No in graf te funkcije je potem ploskev. In zdaj, v našem primeru bo to sfera oziroma polovica sfere. Če tole poskušamo narisati, polovica sfere izgleda takole. Ne? To je zdaj funkcija, ki jo imamo. Ne? No in zdaj pri tej funkciji, mimo grede, to funkcijo lahko malo bolj močno označimo. Če vzamemo tole.
Torej, to, kar sem do zdaj označil, to je zdaj, to je območje D v XY ravnini. Ne? Se pravi, nad tem območjem pa imamo ploskev in zdaj, če to še do konca označim, tole ploskev, moče lahko gremo drugo barvo vzeti. Ploskev je pa 3D, ne? Je pa, zdaj lahko tudi še tole to drugo narišemo, če naredimo takole. In tole narišemo takole. Ne? Se pravi, gre se za polovico sfere. In to je zdaj rob. Ok, in zdaj kaj bomo naredili? To območje D v XY ravnini, to območje D, če ga tule označim malo, ne, to območje D razdelimo z kvadratki oziroma z majhnimi pravokotniki in potem gledamo vedno bolj fine delitve. Se pravi, število teh kvadratkov, s katerimi razdelimo to območje D, bo vedno večje, ne, in tudi velikost teh kvadratkov gre proti nič. In zdaj poglejmo to še enkrat, to situacijo na tej sliki. Ok, če to območje D razdelimo z enim kvadratkom, se pravi, imamo en sam kvadratek, potem v resnici dobimo to situacijo. Potem dobimo samo en stolpec in ta stolpec ima višino, ki gre do vrha, do, samo malo. Se pravi, tale stolpec ima višino, ki gre do vrha te sfere oziroma te polovice sfere. Potem pa, če razdelimo z 9 kvadratki, potem imamo 9 stolpcev in pač višine teh stolpcev so odvisne od tega, kakšna je višina te ploskve. Ne, se pravi, izberemo eno točko v tem kvadratku in gremo do višine te ploskve v tej točki. Ne. No in potem vidimo vedno bolj fine delitve. Ne. Se pravi, če razdelimo na še več kvadratki oziroma pravokotniki tole osnovno ploske od D, ne, ki je krog v našem primeru, in potem narišemo te stolpce, katerih višina je višina, ki gre do ploskve, potem dobimo takšno bolj fino delitev in vidimo, da se tukaj stolpci bolje prilegajo. Ne. Se pravi, tukaj imamo najslabše prileganje, potem je tu prileganje, ki je malo boljše in tukaj še boljše prileganje. Ne? No in kaj potem lahko naredimo v tem naslednjem koraku? Lahko razdelimo to osnovno ploskev, se pravi tale D, ki ga imamo, ne? Se pravi to območje D v XY ravnini, lahko razdelimo še z več kvadratki in potem spet dobimo stolpce, se pravi stolpce, ki imajo višino, ki gre do naše sfere, ne? Oziroma do polovice zgornje polovice sfere, dobimo potem takšno delitev in ti stolpci se pa potem že zelo dobro prilagajajo oziroma prilegajo naši ploskvi. Ne? No in v resnici ta limitni proces nadaljujemo. Ne? Se pravi, mi število teh stolpcev pošljemo v neskončnost in ko bo stolpcev več, ne, in ko bo njihove osnovne ploskve, ko bodo manjše, pomeni, da se bodo ti stolpci vedno bolje prilegali ploskvi, ki jo imamo. Ne, in to je v bistvu tukaj prikazano. Ne. In zdaj, kaj pa to v resnici pomeni za limito? Kaj dobimo, če pogledamo limito? Če pogledamo limito, pomeni v resnici, da je teh stolpcev neskončno mnogo. Ne. No in zdaj, če je teh stolpcev neskončno mnogo in so potem njihove ploščine osnovnih ploskev so pa, ploščine teh kvadratkov so pa neskončno majhne, pomeni, da se bodo ti stolpci neskončno dobro prilegali tej ploskvi. Ne? In v tem smislu potem, če se vprašamo po interpretaciji, ne, se pravi, kakšen geometrijski pomen ima dvojni integral, če grem še enkrat nazaj, ne, se pravi, to je približek za volumen pod ploskvijo z je enako f od xy. Ne? Se pravi, imamo ploskev in dobimo z integralsko vsoto, dobimo približek za volumen pod
pod to ploskvijo. Ne? No in zdaj v resnici, ko pa pogledamo dvojni integral oziroma ko pogledamo limito integralske vsote, pa dobimo volumen pod ploskvijo. Ne? Se pravi, to je zdaj tukaj prikazano na tej sliki. Funkcija f je ploskev v prostoru, ki je tale ploskev tukaj zgoraj. Ne? No in zdaj, ko zračunamo dvojni integral te funkcije po tem območju r v xy ravnini, dobimo tale volumen, ki je tu na sliki. Se pravi, gre se za volumen, ki je prvič zgoraj omejen z ploskvijo, z enako f od xy, spodaj je omejen z območjem r in imamo torej volumen tega območja, ki je omejeno, tako kot sem povedal. Ne? Ok, mislim, da je to, kar sem hotel pokazati v skripti. Napišimo pa to z besedami. Opomba. Dvojni integral. Funkcije f po območju d. Je volumen. Zdaj pa v resnici lahko govorimo o telesu, ne? Se pravi, ker se gre za tridimenzionalno območje. Ne? Se pravi, to je v resnici volumen telesa, lahko tudi rečemo volumen območja v R na 3. Ne? Je volumen, gremo napisati območja. Sredaj je območja v R na 3, ki je omejeno z ploskvijo z enako f od xy in območjem d v ravni. Torej, slika je tale, ki je v skripti. Torej, to je geometrijski pomen dvojnega integrala in tudi, ko uporabljamo dvojni integral, se pravi za računanje volumnov in drugih zadev, pač imamo to vedno v mislih, ne? Se pravi, kako si predstavljamo dvojni integral. Se pravi, dvojni integral si predstavljamo tako, ne? Da rečemo, da je volumen območja, ki je omejeno za tole funkcijo f in z območjem d v xy ravnini, je enak dvojnemu integralu te funkcije po območju d. Ok, s tem smo nekako bolje razložili tole definicijo in tudi povedali geometrijski pomen dvojnega integrala. Kako pa računamo dvojne integrale, bomo pa začeli v naslednjem videu.